Meni se zdi pomen glasbe in drugih zvrsti umetnosti izjemno pomemben in tudi, kar se tiče glasbene mladine in teh sodelovanj, je to pravzaprav en fenomen, ki ga tudi v Evropi ne srečamo za vsakim vogalom, ne, da lahko na šole, na kulturne prireditve pride tako rekoč katerikoli avtor, umetnik, glasbenik in še obrobne, ne, medijske osebnosti in tam povedo svoje izkušnje in pravzaprav je zadnji trend pedagoški pouk, pomoč za umetnostjo, kako pridejo avtori in govorijo svojo osebno izkušnjo mimo predmeta, ki je pogosto zelo faktografski. Meni je pravzaprav bil najbolj pomemben impuls, da sem se odločil za status svobodnega umetnika, ker sem takrat fotografiral oziroma začel fotografirati za naslovnice revije, tudi pisati o glasbi in potem za nekaj programi začel nastopati in to počel, ne vem, nisem števal, ampak recimo par stokrat. In vedno z nekimi novimi vsebinami skušal pač glasbo in obrobne medijske strukture povezati na teh živih nastopih. Otroci so na teh koncertih, didaktičnih dogodkih, so zelo odprti, zelo radovedni, različni inštrumenti so zanimivi, videti jih od blizu, pa slišati kakšne posebne nenavadne stvari, ki jih vsako glasbilo nosi v sebi in tudi pristop do njega. In to pravzaprav po celi Sloveniji lahko rečem, sem jo pa morda res malo več nastopal na Primorskem. Ja, mene je vedno zanimal zvok besede, oblika, likovnost, zvoka, glasbe in to povezati v neko celoto je bilo vedno domače in blizu tudi publiki, tudi otrokom, mladim in seveda tudi starejšim, ker pravzaprav mnogi čutijo to dvojnost, trojnost in še več teh senzoričnih občutkov. In kar jaz poznam glasbenikov, je večina odprtih pravzaprav v zelo različne smeri. Jih zanima literatura, jih zanima film in likovnost in to se vse prepleta in zveni med seboj.